Pravljica o zeleni kvaki in žabji mlaki. Rega, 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 kvak, kvak, se je s plavajočega lista lokvanja zdolgočaseno oglasila prav lepo živo zeleno obarvana žaba. Lenobno se je predevala z enega konca lista na drugega in nadvse pridno lovila tople sončne žarke, ki so se odbijali od vodne gladine. Pozorno je oprezala po okolici, da ja ne bi zgrešila kakega mušjega priboljška, a je bila tako zelo lenobna, da se je zdelo, da bi bilo muka odpreti celo svoja lastna usta, pa čeprav bi slastni mrčes kar sam priletel vanje. Ah, rega, rega, kvak, se je pridušala. Ta mir mi močno dviguje tlak. Rega, rega, kvak. Kakšen žabji dolgčas. Prav nič se ne dogaja v tej oddaljeni, od Boga pozabljeni mlakuži, se je jezila. Ah, prav lepe pravljice nam pripovedujejo naši dedki in babice. Še neumni debeli žabci naj bi se bojda spremenili v prave lepotce, ko naj bi jih brez najmanjšega sramu poljubila kaka lepa princesa. Česa vsega še ne bomo slišali. Jaz pa samo čakam in čakam že celo pomlad, pa tod ni bilo še nobenega spodobnega žabca. Kaj šele princa, ki bi se upal vsaj prikazati na plan. Je nejevoljno zamrmrala. Morda bom res doživela celih 10 let, ampak čas hitro mine. Ja, pa da ne boste mislili, da nisem čedna in postavna in da sem kaka suhlata žabica, kot tista drobnakarska zelena rega, ki je komaj malo večja kot kakšen nemarni paglavec, se je pridušala. Povrhu vsega pa ne zna početi še prav nič drugega, kot da se stalno skriva v grmovju ali v krošnjah dreves in tam strahoma prežina žuželke. Jaz pa se vsak dan pridno sončim in zelo pazim na svoj izgled. Veš kaj, ti napihnjena krestača, kar tiho bodi, vse sem slišala, je zdajci s sosedne veje prav jezno zareglala mala zelena žabica. Bila je res odlično skrita in se je kar zlila z zelenimi drevesnimi listi, tako, da je tudi kvaka ni opazila. Veš, moj rod ni kar tako, saj spadamo v skupino drevesnih žab. Ha! V primerjavi s tvojimi debelimi kraki imam prav postavne, vitke nogice s priseski na konicah prstov, o kakršnih ti lahko samo sanjaš, se je razhudila. Omogočajo mi prav spretno in varno plezanje. Ha, me prav zanima, kako bi ti, neroda, lahko splezala po gladkem deblu tako visokega drevesa, na katerem pravkar tičim. Ah, rega, rega, kvak, škoda časa za reglanje s tako nizkotno vrsto, se je kvaka lenobno obrnila in počasi prestavila na nasprotni rob lokvanjega lista. Višave zelenih drevesnih krošenj so to zeleno reglalko tako omamile, da niti ne prepozna najbolj plemenitih zelenih sorodnic. Ti bom že pokazala krestačo, ti nespametnica, se je kvaka zdajci še bolj razjezila. Res je, da smo zelene žabe križanci, se pravi
bližnji sorodniki s pisanimi, kot tudi z zelo velikimi in čokatimi žabami debeloglavkami. Ampak jaz sem prav prikupna in moja glavica je prav lepo oblikovana in nič prevelika, je glasno in vase zaverovano zakvakala. Meni pa se zdi, da si prav debelušna in prava pravcata debeloglavka, jo je zdajci zvišal, navihano podražil kačji pastir ter hitro odbrzel dalje. Ja, raje se kar hitro poberi proč, ti kačon neumni, da te ne oplazim s svojim imenitnim in lepljivim jezikom zavedno, se je še bolj razhudila Kvaka. Kakšna predrznost in kakšne hude žalitve, jaz sem vendar smaragdna lepotica, ti mlake. Saj se bom še razpočila od smeha, so poleg Kvakinega lokvanja kar iznenada iz goste mlake pogledale ogromne izbuljene oči. Nato je iz vode priplaval še zgornji del grozljive, prastare sive krastače. Tako je vsaj izgledala, saj je s svojimi lisastimi, nepravilnimi, sivorjavimi vzorči spominjala na kako prežvečeno staro preprogo, ki je bila očitno že prevečkrat oprana. Kvak, če je kdo lep in postaven v tej mlaki, sem potem zagotovo jaz. Kvak, se je samozavestno in z nekoliko hripavim in nizkim glasom predstavila. Kaj, da si ti lepotica, kvak, saj me bo še kap, kvak, je vzkliknila Kvaka. Nerodna si kot kakšen debeloriti nilski konj in tvoja sluzasta, zgubana koža, čez in čez pokrita z ogabnimi bradavicami, ki kar preveč spominjajo na kraste. Da ni to slučajno kaj povezano s tvojim imenom, se je Kvaka še posebej privoščljivo nasmehnila. In te tvoje grozljivo izbuljene in prestrašene oči, kot da si pravkar ugotovila, da si pozabila plačati račun za elektriko. In če še ne veš, od vseh 13 vrst žab, ki se nahajajo v Sloveniji, sem jaz, predvsem za človeško raso, najbolj zanimiva in še posebno popularna in edinstvena, se je ponosno pohvalila Kvaka. Seveda si zanimiva, ampak zgolj zaradi svojih mesnatih bedrc, ki gredo človeku še posebno v slast, se je gromko zakrohotala siva krastača. Saj si že slišala za pohane žabje krake, mar ne? To pa ni res, ti nesramnica, se je razhudila Kvaka. Zaščitene smo s posebnim odlokom in če bi nas človek res želel predstaviti na svojem jedilniku, bi se mu slabo pisalo. Pa še to, tvojih krivih, zraslih, krempljastih in bledičnih nogic si zagotovo ne bi hotel niti ogledati. To pa je bilo preveč še za staro krastačo. Plusk! In že je brez besed izginila pod vodno gladino. Ke, je zdajci kot iz topa zadonelo z druge strani mlake. Ojoj, pa ne že spet, je naveličano potarnala Kvaka. Ta debeloglavi samček se še ni naveličal. S svojim ocekanim ke,
ki se sliši tudi do 2 kilometra daleč, me nepretrgoma mori vsak dan in kar sanja, da se enkrat ne bo mogla upreti njegovemu šarmu. Debeloglavci so res zadnji, ki me sedaj zanimajo. In kar naenkrat se je z nasprotne strani Mlake oglasil še bolj glasen in raztegnjen. Kre! Pa kaj jim je danes? Je začudeno z očmi zavila Kvaka. Prej sam dolg čas in tišina, sedaj pa nobenega miru več, se je razhudila. Tudi ta pisanček je neutrudljiv, je potarnala, za svojo zoprno troblo, nekakšnim zunanjim zvočnim mehurjem, ki mu še dodatno ojača zvok, se bo sedaj neprekinjeno oglašal in me vabil na zmenek še ves dan in vse do večera. Res je, da so samčki pisanih žab zagotovo bolj elegantni, postavni in vljudni, ampak mislim, da bom raje počakala kar na svojega pravega princa. Jah, če drži, kar pripovedujejo v pravljicah, potem nekoč zagotovo pride naokoli, da poljubi tudi mene, smaragdno lepotico. Lenobno se je obrnila na lokvanju in globoko zavzdihnila in uperila pogled visoko proti soncu, ki so ga pričeli vedno bolj zagrinjati temni oblaki. Najbolj se je bala štorklje, ki je včasih prijadrala tudi do njene Mlake in v nizkem letu s svojim ogromnim kljunom pograbila že marsikatero žabico. Na srečo roparskih ščuk, ki so največji strah in trepet vsega žabjega sveta, v njenem domovanju do sedaj še ni bilo na spregled. Voda v Kvakini mlakuži je predstavljala del velikega mokrišča in Mlaka je bila dokaj plitva, polna listja, vejevja in gosto razpredenih alg. Številne vodne rastline so tod nudile odlično zatočišče mnogim prebivalcem. Številnim žabam, paglavcem, kačjim pastirjem in tudi raznovrstnim žuželkam. Vendar se je včasih skozi gosto prepredeno rastlinje do vode pritihotapila tudi nevarna kača, belouška, ki sicer ni strupena, a ker lahko zraste celo do 1,5 metra, lahko v svoj nenasitni gobec pospravi marsikaj in prav neprevidne in neizkušene žabe ji predstavljajo pravo specialiteto. Še sreča, da lahko to sikajočo žabosnedo opazim že oddaleč, ko kot kakšen zvijajoč se bič začne bresti skozi zelenkaste valove. Takrat sem se sposobna celo do 0,5 metra visoko pognati iz vode proti kopnemu in do sedaj mi je še vedno uspelo, da sem se ji srečno izmuznila. Se je Kvaka vidno oddahnila in priprla svoje neverjetno zapeljive vodoravne zenice. Presenetile so jo prve velike kaplje dežja, ki so jo nežno pobožale po pregreti koži. V vse večjem nalivu so pričele vse glasneje odskakovati od Kvakinega lokvanja in valoviti ter brzdati še malo prej čisto umirjeno vodno gladino. Tebi je lahko, ko se v vodi ali v njeni neposredni bližini zadržuješ ves čas,
je z bližnje nabrežine nejevoljno potarnala mala zelena krastača. Pozimi se na dnu zakoplješ v mulj in blato ter tako negibno počivaš vse do pomladi. Lepo si zagotoviš zaščito pred mrazom in plenilci. Mi uboge reve pa moramo največkrat prezimiti kar na kopnem, v vlažnih luknjah, pod kamenjem in med koreninami, kjer hitro postanemo lahek plen in slasten obrok kakšni požrešni pošasti. In najhuje je spomladi, ko želimo ustvariti nove družine in se moramo trumoma ponovno preseliti nazaj do stoječih mlak in jezer. Verjetno še nisi nikoli slišala, kako nevarno je to opravilo. Tako pa tudi nisem neuka in neizobražena, se je začela braniti Kvaka. Od starejših žab sem izvedela, da pri prihodu cest v Sloveniji na milijone naših sorodnic umre pod kolesi gromozanskih železnih škatel, še preden uboge reve uspejo srečno priti do vode. Človek je tako brezbrižen in nesočuten. Sploh ga ne gane skrb za naša življenja. Stalno se mu mudi in neumorno drvi po svojih poteh, kot da se mu je zmešalo. Kaj ne poveš, saj sem še pred kratkim se videla in doživela sama, je hitro v besedo segla zelena krastača. Ko smo se že pred mesecem začeli v velikih skupinah odpravljati do mrestišč v okolici, je bilo res grozljivo. Pa saj vendar veš, kaj so mrestišča, ali ne? Ja, seveda, saj sem že odrasla žaba. Se je tebi morda mrena spustila na oči? Ali pa že potrebuješ očala, da tega ne vidiš, ali kaj? Se je razhudila Kvaka. Ženitve potekajo že cel mesec, saj sem že skoraj čisto oglušela od tega neprestanega žabjega dretja. Mrestišča so mesta v vodi, kjer se odlagajo jajčeca, potopljeni deli rastlin pa se, gosto prepredeni z žabjimi zarodki, tu spodaj pod mano, že kar šibijo od strašanske teže. Še malo pa bo mlaka kar vrela od mladih paglavcev. Nehaj se takoj tako razburjati, jo je zelena krastača skušala pomiriti. Hotela sem samo povedati, da ponekod ljudje vseeno le skušajo pomagati in zaščititi naš rod. Postavljajo opozorilne table in žabe včasih celo lastoročno prenašajo čez cesto, da bi jih rešili pred podivjanimi vozniki. V krajinskem parku na Goričkem pa so pod cesto uredili celo posebne prehode, ki žabam omogočajo varno selitev. Pohvalno, mar ne? Sicer pa se to tebe verjetno ne tiče, ko imaš tu v svoji mlaki vedno vsega na pretek in ti ni potrebno za hrano niti mrniti s krakom. Rega Kvak, sedaj je pa zadosti, je skoraj eksplodirala Kvaka. Se znam pač postaviti zase in nisem tako neumna kot ti, ko se pustiš izkoristiti že prvemu snubcu. Skrajno nezaslišano je, da si pripravljena svojega lenega žabca na celem potovanju prenašati na svojem hrbtu. Tako težo, pa vse prej preko polj in cest,
prav do mrestišča v vodi. Neumnica pa taka. Kaj si sploh kdaj slišala za enakopravnost med žabjimi spoli? Zelenkasta krastača ji ni odgovorila. Le tiho se je potopila in izginila. Naliv se je vedno bolj stopnjeval in je hitro polnil mlakužo. Voda se je začela razlivati po travnikih ter že preplavljati okoliške stezice in udrte poti. Lilo je kot iz škafa, a Kvaka je kljub pluskanju in škrbotanju dežnih kapelj še naprej mirno in zvedavo opazovala svet okrog sebe. Seveda, kar se ga je skozi gosto prepredeno dežno kopreno vsaj dalo. Rega, rega, kvak, kvak, naliv pa tak, je modrovala. Na pomoč, izgubljen sem, pomagajte! Je zdajci čisto v bližini droban glasek nenadoma presekal monotono bočanje, vedno hujše povodni. Tukaj sem, na otočku, zdaj me bo zalilo in odplavilo, pomagajte mi, prosim, pomagajte. Kaj pa je zdaj to? Se je Kvaka sunkovito pridramila. Nič posebnega, se je iz vode počasi zopet dvignila velika siva krastačina glava. Samo en neumen kuščar se utaplja in ni omembe vredno. Naravna selekcija, pač, je čisto neprizadeto odvrnila. Kaj praviš, rega, rega, kvak, naj te objame mrak, sebična si kot sam vrag. Ali si čisto pribita, ti trdosrčnica, ali kaj, pomagati mu je vendar treba. Dajva, ti si večja od mene in močnejša. Je Kvaka proseče zareglala. Nič ne bo, sam si je kriv, kaj pa ni bil bolj pazljiv. Je brez usmiljena samoljubno odvrnila siva krastača in se v hipu potopila. Kvaka je brez obotavljanja skočila v vodo. Z urnimi zamahi je zaplavala v smeri, odkoder je prihajal vedno bolj slaboten in pojemajoči glasek. Hitro se je približala robu mlakuže in kmalu je imela kaj videti. Iznad vedno bolj naraščajoče vode je komaj da še opazno štrlel delček skale, katerega se je z zadnjimi močmi oprijemal majhen Martinček. Repek in zadnji del trupa sta mu že tičala v vodi in vedno utrujen in hudo prestrašen se je ves tresajoč oprijemal še zadnje travnate bilke. Boril se je za golo življenje. Hej, Martinček, Tinček, skoči mi hitro na hrbet in se me dobro oprimi, je s piskajočim glasom zareglala Kvaka. Rega, rega, kvak, kvak in globoko zajemi zrak. Rega, rega, kvak. Tinček ni dolgo razmišljal. V hipu se je krčevito oprijel njene kože na hrbtu in že sta urno odplavala proti strmini nasprotnega brega. Tu boš varen, voda se še ni nikoli dvignila do te višine, ga je potolažila. Mirno sem se sončil na skali, potem pa je začelo hudo deževati in kar naenkrat se je vse naokoli razlila voda. Je začel hlipati Martinček, Tinček. Joj, kako sem ti hvaležen, rešila si mi življenje. Prijatelja resnično spoznaš v nesreči, je zajokal.
če bo le mogoče, ti bom naslednjič jaz pomagal po svojih najboljših močeh. Ko je naliv minil, so se številne živali začele zbirati okoli Kvake, saj se je novica o njenem dobrem in požrtvovalnem dejanju hitro razširila po celotni Mlaki. Hvalili in prikimavali so ji zaradi neverjetnega poguma in smelosti. Stara, siva krastača pa se od sramu ni upala niti prikazati. Naša smaragdna lepotica je končno spoznala, da njen največji zaklad ni prelepa smaragdno-zelena barva, temveč njeno veliko, dobrohotno srce. Vedno in vsakomur je potrebno pomagati v nesreči. Rega, rega, kvak. Rega, rega, kvak, da le po srcu bil bi dober vsak. In naše pripovedi je konec.